To je 113. zasedanje tajnega društva UFC. Mi smo še vedno. Luka. Miha Z. Klino. Miha. In Cank. Videla sta v bistvu bada v angliščini Miha Z. Zajebano, ne? Ker nimajo že... Za našo mednarodno občinstvo bo to kar problem razločiti. Za naše fene v, na počinstvo Semskem. Ja. Pa v ŽDA. Tako da pristanem na junior, no. Ok. Tako kot Brazilci. Ne? Miguelito Junior. Ali pa Afričani, ne, Tala recimo. Ja, on je tudi junior, ja. Oziroma ne, on ima EU pasoš. Ja, lepa, I see what you did there, ja. Ja, jednač, danes bomo malo freestylali, ali kaj? Ja, kdaj ne? Ja, ok, to je tudi res. Ja, tukaj imamo našega Mihata mlajšega, da nam daje neko strukturo, oziroma ko zabredemo predaleč, ne, nas spravi nazaj. Danes bomo probali ne biti skender. Pa nestrukturirani bili. Ja. Jaz sem znači objavil, ker nam je kolesarski komentator ukradil scenarij za naše zasedanje, ki je pač pokazal prazen list papirja, tako da to je približno nekak. Čeprav, ja, Miha junior, ruši to. Glas razuma, profesionalec med amateri. Ne. Definitivno, zato ga moja pa vse poslušalke rade. Te še vedno malo boli, da nisi več najlepši v bendu. Še vedno. Pa še... Ma pa najbežameten glas še vedno. Pa še mogoče ga bo imela še bolj rade v ne toliko daljeni prihodnosti. Eneč, Miha, kaj se je zgodil? Kaj se je zgodil prejšnji teden v Olimpiji? A ja, ne. Zdaj bi lahko začel, kako se po prespani noči... počutimo ob debiju prosinečkega, če ima kdo, mogoče kdo kakšen odziv slovenskih novinarjev prebral, če se z njim strinja ali mislim, ne. Jaz mislim, da je Džiza, ki mora tudi enkrat prijeti za gosta, kar se tiče, pa že bom rekel žutega, ne, boš napisal, da on je iPhone 65 za to prvo ligo. Ne. Ja, jaz mislim, da se je čutil med, pa, recimo, če startamo najprej z ekipo, med pač igravci, se mi zdi, da zdaj je malo, pač bom rekel, drugačna metla, ne, da zdaj mogoče je tako, kot takrat, ki je prišel Bišćan, da tudi, bom rekel, igravci malo drugačno na njega gledajo, tudi se mi zdi, da igravci zdaj, bom rekel, verjamejo temu, kar pač govori, pa bom rekel, nasplošno se mi zdela taka dobra klima. No. Tudi Džuti je bil zelo, pač bom rekel, v tekmi, vse neke akcije je, on malo sprivljal, malo ga je, ne, malo je hotel igrati, tudi kakšno podajo, ne, je pač trznul, tako da... Penal je strelil, ne? Penal je strelil, še dobro, da niso več une žoge fizično, več, ko so bila časi žoge fizično, v batlini, ki bi kjera pač poletela, zelo je bil... Pa še direkt v glavo bi enega zadevka, ne, pač ja. To je vedno znovu. Tako kot Pixi v japonski ligi. Ja, pač bo je enkrat na treningu, za Bežigradom, ja, on bil na unem lešu, gor na vrh, tam pa je, to je zdaj, pač Grabič je bil pa na 11, na čistem drugem koncu, pač igriča, se pravi, Žuti je bil tle, ko so te arkade, ki je bila v bistvu bil tribuna, pač Grabič pa tam, ki je bil penal, ne, se pravi, penal na drugi strani štadiona in ga je zadel na, tako, na glavo, tako, pač direkt, ne. Me je rekel, ti laufi, jaz te bom na pač enaj zadev in ga je pač zadev čez cel fucking štadion, pa še iz vrha štadiona. Tudi penal, ja. Tako vice, da tako me je une move, zelo je bil v igrišu, pa četrti sudija, se je še nekaj časa trudil tam z njim kregat, pa je pa v bupu. Ja. Tako da... To ve, da... ne, se to sem že včeraj rekel, da bi ga hiter poslal po čiki v trafiko. No. Ja, pa on je hkrati, mislim, to je zasluga njegove kariere in nasploh, mislim pa tudi tega, da je že bil v Olimpiji, ne, in da se nam je... Da je navajno se ga hudga. Ja, ne, usidral se je v srca navijačev, ne. No, ampak... Kako se ne bi? Ja, ne, se to, ja. On bo imel dejansko ogromen kredita pri navijačih, ne. Se mi zdi, da... Ok, lahko je tudi zelo hitro zapravo, seveda se to vse ljubljanska publika, ampak včeraj se je videl pač
lej, nič ni naredil še, ničesar. Pač, okay, poznal se je malo drugačen pristop, vse, ampak včeraj mu je cel tribuna skandirala. Pač, in potem tudi Dragonski, ki so bili tak nisi tribuni, ne? Žuti javi se in tako naprej. In se je javil in je pač neko... Dino javi se nikoli ni bilo. Ja, Dino javi se nikoli ni bilo. Je bil pa Dino v napad. Ki je Luka omenil, ja, tudi po ekipi se je ful poznano. Ok, Zirkiču itak, da je odlegal, koliko 162 dni, je rekel opta, da ni do gola, ne. Zdaj ga končno zabil, ampak njemu se je res videl, da... Še celo partajinga je dal. Ja, no, ampak res je bil, Zilio je bil res pri stvari. Ja, tako si je imel odvoljiv. 23. oktobra lani, ja, je nazadnje zadev. To je bil res dolg niz. Ful, zanimivo je bilo tudi pol, ko so enkrat končno dali po polnoči, seveda, highlights na net, tudi izjava Zilkiča, ki se mu je režalo do šesa, do šesa. Ne. No, evo, ja. A pa ajde v francoščini izjavo zjo? Ne, začuda ne. Ne, sem tudi povedal, je pa poskušal je biti tako nedirekten preveč, ampak je pač dal jasno vedeti, da to, kar je bilo prej, da ni bilo ničemor podoben in da zdaj končno dihajo in uživajo v igranju fuzbala, kar je bistvo vsega. Pa se vemo, da tudi, bom rekel, nekateri uslužbenci kluba, ki so bili tukaj še v prvem pač mandatu Skendarja, se že, bom rekel, takrat niso z njim ujeli. Tako da je bilo za mene dosti naivno, no. Da so potem nekaj postavili za pašanerja, če pač veš, da ne vem, da že v prvem mandatu je, ga je v bistvu, bom rekel, garderoba pač odnesla, tako da tukaj si me zdaj dosti naivno, da ampak ja, oni so po moje šli na to, da je pač bom rekel trener gazda, ampak tako, kot sem že omenil, mislim, da zelo kratek čas ti lahko meglo prodajaš. Ne? Ja, mislim, ta sam odnos do novega trenerja je bil opazen, še preden je sploh prišel, ker ko se je čakalo prihod obeh ekip, ne, je bil tam cel špalir, oziroma ne špalir, ja, ampak cela gruča fotografov, kar nikoli ni, ne. Mislim, sej tudi v bodoče ne bo, ker ne bo pač, zdaj to ne bo vsakič prvič, ne. Ampak tako prav čutil si, tudi na tej novinarski tribuni je bilo tako, eno tako pričakovanje je bilo v zraku, kdaj se bo pojavil veliki žuti, ne, in potem, ko je končno priracal tam skozi, je bil en tak, wow, evo ga, pa je res on, ne. Res je. In pa, ja. najprej so prišle ekipe ven, pa so šle mem fotografov, pa se pa je pa on začel tam špancirati. Pa fotograf nobeni sliko, ne, pa ja, ja. O ja, pa se mi zdi, da ja, dejansko ni bilo toliko velikega igralca, ali pa tudi, da tudi, bom rekel, vsi te, bom rekel, treneri, ki so delovali v prvi ligi, ok, pač Bičan vse na meni imel take, bom rekel, karijere. Pa mogoče ne, tudi, mogoče, bom rekel, take, pač karizme, no. Edini igralc, ki se mi zdi, žuti, no. Edini igralc, ki se mi zdi, ga mogoče se celo malo preseže, pa je Žuti, ko je prvič bil v Olimpiji, a ne. Ki bo še malo mlajši, pa še igral. Tako pa tudi tako. Sam sebe lahko preseže. Tudi tam, pač bom rekel, neka aura, tako ma nekega pač obdaja, no, kar je... Človek je bil kaj, pa škatli rdečih marličev na tekmo, ali pa dveh, bil veliki gazda v klubih, kjerih si po moje trenutni futbaleri Olimpije tudi na FIFA ne upajo zbratno. Kar je... Ja, čeprav ta njegov nezdravo življenje, on je v enem video podcastu hrvaškem bil malo užaljen, da ga ljudje tretirajo kot nekega blaznega boema. On prav, da recimo te anekdote s Kravčom, da kao, da ko je bilo treba, ko so, ne vem, kaj Kravč zlago, da kao, ko je bilo treba pa trekat back, pa nizno več angliški. Ne, on je rekel, jaz se tega ne spomnim, ne. Da so to malo štorije, ne? Da on je rekel, da je bil takrat najbolj pripravljen v svojem življenju, ko je igral v angliški ligi. Ne? Da je res treniral vsak dan in se blazno trudil, da je ta tempo lovil. Ne? Ampak on je pač bil drugačen tip igralca in je vedno malo hodil, pa ne to klavf. Ja, jaz ampak mislim, da... Ni bilo tega, da je zdaj šel on na per, pa pol malo na tekmo, pa še en čik med polčasem, ha. On je rekel, da dejansko ni bilo tako. Ne? Zdaj, to mislim, on prav zdaj ne vem, a veš, je, ne? Pač jaz mislim, da pač resnica je... Pač bom rekel nekaj omes. Yeah. Itak, ok,
ta podcast od Krauča je pač produciran strani BBC 5, tako da je profi. Valjda pa veš, da je pa pač malo plus, da sem te ego ti, bom rekel, angliški, ne, itak se imajo za... Pa... Ne, ne, pa sej Krauč je tako pozitivno govoril v žutem. Ja, ampak... Sam žuti je to, to razumel kot pa čak, pa sej, ja sem profesionalac. Ne, mislim, da je dobo, pač Krauč je kao tako, ne, sej je bil dober, a veš, sem kao... Kaj bi pa, še le bilo, ne? Ja, tako, pač, ve, je, pač jaz mislim, da te, bo, pač bom rekel angliški, po moje to bolj bolel, da je žuti živel malo kot bojem, ne? Pa da je bil še pač, pa bom rekel že malo v podzenitu karijere, ne? Pa je bil še pa zmeri boljši od vseh unih kurcev palcev. Realno, stari, kakor je živo spremljal to tekmo včeraj, ne? Če bi sleko trenerko, pa bi imel pod njo dres, pa šel igrat, bi verjetno še zmer po šolu 95%. Jelej, zanč so bila s Timijem na tekmi tretje lige med Slovanom in Famo iz Vipave. Pa? In je bil v napadu Slovana, mislim, da sicer samo v drugem polčasu. En, ki ni po kilaži dost deleč od žutega. Ne? Tako da... Če daš pa še žutega tehniko, ki jo je, ki je definitivno vse imel, ne? Pa če, ne, če nimaš odmeri, ja, itak. Tako da... Se da, ne? Ja, jaz bom tako rekel, zdaj imaš te... sedem tekam. Mislim, da do reke Evrope moramo zdaj zgurati. Ne? Ja. Tle ni vprašanja. Tudi mislim, da sami igralci imajo toliko individualne pač kvalitete, da vsaj tretji moramo biti. Ne? Zdaj, mislim, da smo mi to tekmo proti Radom nam dobili bolj na odnos pa na individualno kot na kvaliteto, kot na nek resen nogometni... Pol... kako bi temu rekel, sistem. A več zdaj, kaj? V bistvu, ker domljani so pa, to je bila izjava spet po tekmi, da so v drugem polču so blazno padali. To je bilo tako očitno. Ja, meni se zdi, da so Radomlje šle zelo tako, zdaj, če se še malo vrnemo, na to tekmo včeraj zelo, pa bom rekel, peč pogumno. Ne? Ja, vse to je, to sem včeraj rekel, igral se. Zakar je kapo dol. Tudi danes sem bravo izjavo tega počnerja Bašiča, da zdaj hoče opela 3-5-2, ne? Pa zašto ne? Mislim, Dino, glej, ne? Ampak, ja, jaz mislim, da izgledajo zelo, bom rekel, izgledajo ekipa, ki znaš komu drugmo, no? Ki mislim, da če jo sam malo pač pocenjuješ, te zna hiter. Ne, mislim, da je zelo, zelo, zelo očitno, da Radomlje ne bojo izpadle iz te lige in da ima ta Tabor, Sežana in Aluminij precejšen problem, kako ne biti deveti. Ne, mislim, z Aluminij ima mogoče celo problem, kako ne biti deseti. Se Radomlje ima zdaj 5 pik fora, no? Tako da pred Taborjem. Širitev lige na 16. Ne? To je... Ni druge. Pa še en mančarski derbi. Ne? Ja. Čak, to zdaj ne smemo več uporabljati. No? Ja, pa glede recimo same postave, ker se približuje derbi, a bi ti kaj spreminjal, tem goče presvetil, ja, da je Van Bruggen v začetni postavi na desno krilo, pa, Matko Aldeir. Pa bom rekel, Van Basten mogoče niti to slabo igral, kot je igral pod Skenderjem. Ja. Jaz bi mogoče Pilja zamenil. Zdaj je že Van Basten. jaz smo skozi pravi Van Basten. Okay. jaz bi mogoče samo Pilja zamenil z v bistvu Modražijem. Jaz bi kar malo zrotiril vse eno. Se mi zdi, da bi mogoče na mest Van Brugna lahko bil drug vezist, branilc. V napadu tudi Partajen se mi zdi, da ne vem, bi lahko kdo drug dobil šanso. Pil pa jah, ne vem, nobeno na tribuni ga ne mara, ampak še zmeri, tudi pri prosinečke me kar prvi postavil, saj zdaj na današnji zdaj tekmil na delo, kaj je bila, tako da... Ja, res je, da je v bistvu Modražija imel neke težave. Mislim, ne vem, jaz bi zamenil Pila, pa Modražijo. Ja, sam jaz se bojim, da to žuti ne bo naredil. Ker tudi, ko je šel Modražija, notiš na mas Elšnika, ne na mas Pilja. Ne? Mislim, da bo Pil kot edini tak tip igrača zdaj še naprej igral vse tekme. Ne? In se bojim, da tudi Aldeirja se namo zlepa z nebel. Mislim, sej, eni so presenečeni, ja. Ne vem, s kom sem se že pred kratkim pogovarjal, a ja z Viškotom, no njemu je recimo Aldeir blazno všeč kot igravc, men, kot sem že večkrat poudaril, ni, ne? Ja, pač welcome to the club. Tudi njegov gol se mi zdi je bil ena podaja vratarju, ki je nekako, je mislil, da je Banič. Pa mislim, meni ni, da bi ga neki hejtil, no, ampak Klej Matko se mi zdi, da
bi lahko dobil prednost. No, pred Matko se mi zdi, da ima v, ne vem, v glavi blokado, neko oviro. No, ker mogoče pomankanje pač, samozavesti. Ker ga vidiš, no, pač vidiš ga, da je boljši od Boriko večine igralcev in kako žogo sprejeme, kako se zagredi, kako potegne. Pač vidiš, da, da je, ne, sam bi mu pa manjka mogoče na koncu, samo zaključko, ne. Desni bok, mogoče Kvesič, pa desetka Nukič, ne, to bi bila varianta. Sam pač za derbi to ni možno. Za derbi še zmeri Nuka nekaj. Kaznovan, ja. Ampak tako, kot sicer, ne, yes. Ker ne Matko, ne Aldair sta tako kot Van Bruggen, Van Forme, ne. Tako da med tem, ko Kvesiču gre pa vse izredno dobro od nog, ne? Ja, mislim, mu gre razen tiska, se ne more spiljan zmeniti, tam gled pa spet pilu iti, ne? Pa strinjam se s Kilnotom, ja. Mislim, da je mogoče počel čas, da se proba s Preljcem ali pa Stalom na preždevetki, no? Ja. Mislim, da... Sam, mogoče, če Tal mogoče boljš, da ne igra v Murski Soboti, ker... Ja, se znajo biti, ker... Ja, ali pa v Mariboru, ne? A pa prijateljskih prot našemu bivšemu trenerju. Bivšemu. Ja, ene sedem bivših nazaj. Ja. Tako da ja, tukaj bi tudi. No, prejc, definitivno jaz, se mi zdi. Jaz mislim, da je pač Partajen dobil več kot dovolj priložnosti. Ja. Ne še vem. Ta, no. Še ta gol, ki ga je dal Partajen, je asistenca Prejca. Ne? Pa, ja, mislim, lepa ekipna akcija. Ja, tisti je bilo. Tisti je zgledal, ka, ja, Arsenal, ne. Sem zdaj ne vem, kako je Prejelc fizično, ne, glede na to, da se vrača po poškodbi, pa on se mi zdi ja, tako to, res, to da, sem da, se vrača, zdaj, ka teta iz Amerike z ladjo. Da je pač res grajen tako za, ja, se, ka, za preždevetko. Ne. Fizično, ne, vzdržljivostno ne vemo, kako je, ne, ker ne vem, kako je pripravljen, ampak fizično pa se mi zdi, da vsazga preseneti, koliko je modele gora, se mi zdi, no. Ja, sam tle iz tribune se zdi, no. Stvar je v tem, da, a veš, Dinu Skenderju je zelo velik ljudi učital, tudi jaz, ne, da mogoče ne izbira samo po nogometnih kvalitetah igralce za prvo ekipo, ampak pa pride žuti, pa zbere bolj ali manj isto ja, ekipo, to, ne. Ja, in pilje še zmeri se vprašaš, ne, ja. Ne, a veš, na treningu to zgleda tako pa tako, ne. Ti pač nisi prisoten na treningu, ne gledaš Prelca vsak dan, dvakrat na dan, zjutraj in popoldne na obeh treningih in mislim, a veš, ne, če se, ne, žuti ne odgovarja res, ja. Nobenim agentom, ki so pripeljali Skenderja, ne. Ja, jaz mislim, da mogoče do konca še teh sedem tekam, to je zdaj moje laično mnenje, ki nimam pojma o fuzbalu, ne, jaz mislim, da žuti ne bo neki, pač bom rekel, velik spreminjal, ker imaš vse neko ogrodje, ne. In sem po moje držal nekega, pač bom rekel, ogrodja ekipe, pa pol pač prilagajo. Če bojo kartoni poškodbe, kar kolno. Tako da tukaj jaz mogoče vidim razlog, da se bo po moje držal pač postave kot je, ki pač je neko grodje, večji del priprav so jo skupaj odigrali, tudi neki teka. Mislim, da mogoče zdaj ni Olimpija v poziciji, da bi lahko delal neko revolucijo. No. Mislim, ja, ne, ne, da je sej, mogoče mislim, malo preveč sej, na, tudi na ta, kocki. Ne. Ta obramba, ki je bila v prvem polčasu zelo slaba proti Radomljam, to sta bila vsem 18-letni Ratnik in ta van Forme. Ne. Pa, čeprav moram reči, da tudi... Milović in Crno Marković verjetno ne bi tok plavala. Ne. Čeprav moram reči, tem, da tudi ta bočni pač Braja je... Da mi tudi ni več všeč. Pač vsake tekme. Zbirčne metke smo pili. Ja ne, ampak tako ni... Ne, ne tok če... napačnih odločitev pa enmu igralcu ne vidiš v toliko kratkem časovnem obdobju. Ajde, vedno Pavlovič, ga stisnejo Kevin Kotnegov in pol on namaz, da bi iz prve, dokar ima še plac, da bi nabal ven, on prčka in išče in... Hvala, sem že zbrisil iz glave te. Ne, pa če cimo čeri sem pazil ene dvakrat, ki je bilo še 1-0 z Olimpijo ali pa 1-1, ne. Imelo Olimpija, out, pa če tam izvajo, ne. Pa ne možu ti, pa ajde, požuri, ne. Pa lagano, kako sprav videl, kako je žutega tako, pač, kaj te polterali. Pač, daj, gremo, ne, pet po žogo. Ja, pa nije ti dal, igraj, pista. Ok, pač ni ti dal žoge, izvaj in gremo dalje, ne. Pač vse, na moment je šlo vse tako uslov možno, no. Pač videl si pa, da... Tukaj smo bili odprej, ko smo branili rezultat, tudi če smo zgubljali. Ja. Tako da, ne, zdaj nas v soboto na šaka derbi v Mariboru.
Mislim, da gremo lahko zelo samozavestni v ta derbi, glede na, pač, glede na prejšnje derbije. Pa ja, zdaj, če mislim, jaz mislim, da kar se tiče samega naslova prvaka, je po moje več ali manj pač odločen. Mislim, da bo Koper. Ja. Mislim, jaz po moje, da ni odločen, sam mislim, da mi nismo v igri. No, sej, to ne. To. Mislim pa, da pa če bi zdaj še zmagalo Mariboru, no, da bi tako... Da bi Kopro olajšal po da bi to bil res nek, bom rekel, bolj samozavesti predvsem igralcem. No. Oni res igrajo tako tipičen fuzbol z Maribor, ne? Zdaj. Tudi v Mudrinski, ne vem, kje so ga najdeli, tist nadležen strajker, ki so ga rabili. To je edina razlika med Mariborom in ostalimi ekipami. Dva enega strajkerja, ki daje gole, ne? Ker vsi ostali partajn pri nas je totalno, mislim, jaz sem res mislil, da bo malo več golov dal, ne? Je po, tisti, po tem, kar je obetil na pripravah, ne, smo vsi mislili. Ne, pol Mura tudi trpi z unimi in raznimi Mula Husejnoviči in ne vem kom še tam up front. Pri Kopru tudi sam Center for ni glavni provider, ne, ki je ponavali ali un Afričan ali pa ta drug. No, vse ni važno, ampak pač... Koli pa Peris. Ja, tak, ne, Peris pa un Barišič sta bolj bočna, ne. Jaz govorim prav o Center Foru, ki daje gole. Ne? Pa v Osudži. Tudi ne daje, ki daje golov. Ne? Ja, ne, mi imamo, nekdo je postavil vprašanje na Twitter, mislim, da je bil naš prijatelj Pigac, da so vrtari brazno slabi v ligi. Ampak mislim, da so Center Fori. Ne? Ker noben razen Modrinskega ne daje serijsko golov. In to je v bistvu tist, kar pol manjka ekipi. Ne? Ja, je pa zdaj morali lič Baniča izvedo, ne? Na pa zadnji tekmi. Ja, tudi je tam šel neki pač driblat, sicer ni bilo tako, je pa taj mi šel neki driblat, pa se je zadriblo, pa je hotel žogo nabit, pa je pa imel Maribor pisval to cesto do gola. To je pa problem, ne? Če so nas radom le pritisnili, pa smo imeli težave, kao pa če bo Maribor doma to naredil. Ne? Ja, sem Maribor ne igra glih nekaj, resen. Pressing, tak, mislim, to je ta, ne sem, ta Karanovič je pač en penzionist, ki ne, igra fuzbol izpred 20 let. Ne rabeš biti glih taktični mag, da vidiš, kam luta pil. Ja, pa, to, pa da če braja carini žogo, kjer jo res ne bi bilo treba tudi. Ne. Ja, ne, ampak to, kako so nas radom ne prebijali, kako so osvajali po 30-40 metrov v trenutku, ki je pil izpadel na napadanji polovici. Tega si ne smemo na derbi niti podrazno dopustiti, ne? To je katastrofa. Mislim, meni je najbolj noro, kako nas, ja, tudi ekipa, kot je Radomlje, dejansko nas razmontira s tremi podajami. Ne, od svojih, ne vem, 30 metrov do naših 20 nas razmontira s tremi podajami. Tako da se, če bi v njihov ta prvi gol veljal tudi vprašanje, kako bi se tekmo odvila. Ne? Ja. Malo stisnili, naši bi padli, tako da... lahko trkamo. Mislim, se je bil pravično razveljavljen. Ja, ja, ampak tako recimo, sen, ja, ne, če bi bila veljavna akcija, oni bi malo zagona, dobili pa bi lahko bilo že. Pa bi tako, kot v zlatih časih Rudar, ki je od 7 minute naprej zavlačeval. Ne. Pa nam paru živcem, pa klej. Če ne, čeprav se mi zdi, da Radomlje hoče igrati fuzbol. Ja, se to, ne. To tisto smo pohvalili. Pa infrastrukturo imajo, ne, to smo tudi že par zaseden nazaj pohvalili, to dobro delo, tako da. Mislim, infrastruktura, ja. Stadion bi bilo lepo, da bi bil domač, ampak seveda se za nekaj Radomlje težko pričakuješ, da bi imeli tam en orang, ne stadion. Ja, ampak ja, da bi pa, vse, no. Pač bom rekel... Ampak trening igrišča pa vse, ja, to pa je. Ja, in vse, kar spada v proces treninga, je pa Real Madrid za Olimpijo, ne. Bože, matam. Ja, to sem no, ampak recimo, jaz sem bil z SPS-om, našim prijateljem in sočlanom društva, ne. Pa včeraj v Trstu in nazaj grede sva še ustavila v Krvavem potoku, to je blizu Kozine, kjer ima štadion, oziroma recimo, da temu rečemo štadion, Jadran, Hrpelje, Kozina, / Krvavi potok, ne, ki je zdaj baje, kot pravijo poznovalci nižjih lig, neka B ekipa Tabor Sežane in ne, to pa je tako. Old school. Proper, kako bi ti selski rekel, futbol. Selski futbol štadion. Nice. Tako da ja. A sta šla v Trstu na stadion 1. maja?
na stadion Novo Comunale di Trieste. Ja, to je za glavo, ampak v Trstu obstaja še en stadion, ki je edini objekt v Trstu poimenovan po 1. maju. Za čuda, ne, zakaj le, ker takrat so partizani osvobodili Trst in je, tam igra pa v bistvu slovenski nogometni klub. Ne, to pa viš, to pa nisem vedel. No, so šla pa Narodni dom pogledat. Nama je zaigralo v srce, ko so videla. Romantična ekskurzija. Ja, sej, to je tist klub, kjer je Verdenik deloval, ne? Aha, no, ta Rapen Kras, ali kaj? Ne, kaj je že bil, aj Bor, ali neki tazga bil. Ja. Ampak, ja, no in oni igrajo na stadionu 1. maja v Trstu, ja. Tam okoli so pa še licej slovenski, pa vse taj šole, tako da cel kvart je. Ja, sred Trsta je drugače tudi en velik napis gor na eno hišo, ki nema, je to kakšna art provokacija ali kaj je pa, ampak je tako ameriška pa angliška zastava pa kao free state, vratite se Englezi v tem smislu. Mislim po italijansk, ne? Celo po anglišk. Tako, nisem čisto štekal kaj point tega, ampak v smislu mogoče Trstu gre blazno slabo, daj bomo raje spet free state. Ni nujno, da je umetniška, je pa zihar provokacija. Vse ste že v zadnji epizodi v bistvu antikvariata ste v bistvu ugotavljali, da smo 20-ih v bistvu Italijani učili fuzbal. Tako, tako je, ja. Tudi Tržačane. No vse, pa če se vrnemo nazaj, nam rekel, kaj pač pričakujemo, ker ne vemo, kaj jaz sam ne igrajo, ne igrajo, ne dajo kar lahko, pa ne proba, ne tekne zgubiti, pa to je to. A pol ne bomo imeli Canko je najljubše rubrike. Canko, kako bo rezultat? Ne, mene malo skrbi to, da bomo pač mi verjetno probali igrati napadalno, oni pa tako mi čakajo. Ne? Samo oni ne znajo več bunkerice kontra igrati. Pah, ne vem, mislim, da bolj čita z druge ne igrajo. Kako tekam si pa gledal? Nač. Razumno brudnem. Mislim, da Miha ta bolj zanima pač ostalska liga v košarki, ki pa Maribor. Počas že tudi hokej. Ženski hokej. Ne reču, no, podalno nogomet pa malo napak 2-2, jo. 2-2. Ne, si se ne bom nač napovedal, ker... Preveč, kar smo šli na tali, se boš naučil, no? Mlad si še. Ja, sine, vrej je. Vrej je. Ja, se pravi, ne grejo gor, ne probajo, ne pa zgubiti. Se to izmeri, ja. Ne se bo, mislim... Čak sem zdi, gledalci bojo? Ja, menda, da ja. Ja. Karte menda prodajo. Sem tribuna jug bo zaprta, tako da. Da bo še bolj nevarno za navadne navijače, ker bo Viole verjeta na... kaj tam v shodu. Disciplinski sodnik res ne bo vedel, da so organizirani ali neorganizirani navijači vrgulke. Pač Juk ne bo sodil, tako da. Sodil bo Kajtazović. Ne, z Kajtazović, ja. Tako da... Mislim, za one, ki se, bom rekel, z podsodniki, ki veliko kvarajo, mislim, ne. To je za Štajerce. Mi smo sami sebi največji sovražnik, nimamo časa, se še s drugimi se ukvarjati. Ja, mi zdaj, ki imamo neke druge čase, pa nek drug budžet, ki ni več toliko široko gruden, kot pod Mandričo, zdaj smo nehali še celo plačati sodnike, ne, tako da se sploh nakvarjamo več z njimi. Zdaj, še četrte plačamo, da žutemo ne težijo. Čeprav čer je on strašil za nekim unim pizdavoki tokijem. Kdo? Ja, to pa četrti sodnik. Mami, svašta. A ja, ker smo pri budžetu, kaj je prišlo do mojih ušes? Boj da klub igralcem, ne vem, ali vsem ali ne, ampak 500 evrov za najem stanovanja, da pač ostalo si mora pa sami kritno. Čaki, kdo? Kaj? Klub. Naš. Ja, da ba je igralcem nekaj 500 evrov za najem stanovanja. Ja, v Ljubljani je 500 evrov že tako, ne, nekje na meji zdaj, ker so cene najemniške šle to gor, ampak lej se fanti imajo dosti. A to bo spet čas Jarisa, pa je sam, kdo pa zdaj tonči v kuha, ker ni Jarisa, ne? Ženja, zato se ženo mogu najti. Zdaj, mislim, da je tudi hišo najdu že. Sem zanje ni govoril, tako da the best, no, res. Tako da ja, no, to je tako čisto uspod, ena taka informacija, ki je prišla do mene, se ne vem, a to vsem igralcem tako, ali ne. Enim dajo 500, ja, enim pa 500.
Nekaterim, ki imajo pa radi številke, pa načne. Zamenjamo temo. Miha se je začel s hokejem ukvarjati, kaj? Yeah. Kjer zdaj? Ja. Senior s hokejem in junior ga bo podučil. Naredimo kar prehod. Lahko naredimo prehod tako, da so bili pač teli hokejisti častni gosti. To so bili, ja. To smo že omenili, ampak so pol, recimo, danes so to tudi objavili in hokejisti in futbaleri na svojih profilih v vseh socialnih omrežjih. To je lepo, da se mal nek, da se pač ta cross-polinacija dela, da se klubi, da se mal ta identiteta svetega kluba nekako preplete. In mesta brez identitete. Pa med polčas sem sedel, da je tudi ene para v visoko, ki so šlo na C tribuno, zdaj ne imam med Dragonse, ampak sem videl, ki so šli po vrhu na C tribuno, tako da so tudi na, ker so bili na VIP-o. No. Se pravi, pred tekmo so prišli na igrišče, pa so šli na VIP, med polčas sem pa videl, no, da neko jedro domačih igralcev je šlo tudi na v bistvu C tribuno. Pa, no. Zdaj, kje točno so bili na C tribuni, je pa... Pa še ena stvar, ne, če pogledamo zdaj vse te tri paradne konje svetega imena. Ne? V bistvu je najprej hokej naredil neko euforijo s temi rezultati, pa s tem, da recimo je dost transparentno posluje. Ne? Uh-huh. Potem je zdaj še celo košarka, ki ste vi že en let ali še več skup pizdili to nizem kamer, kako je treba tega trenerja sterati, ker naenkrat začela delati rezultate in je pol bila euforija z tole Partizan tekmo in pol še z Valencija tekmo. Ne? In futbol je pa pripeljal Prosinečkega, kjer, amak, je pa še vedno edini klub, ki pa mu euforije ne rata. Ne? Tako da zdaj vprašanje, aj to zaradi rezultata, ne? Ali zaradi česa, ne? Ker kaj več kot Roberta Prosinečkega pripeljati, da boš pa že skor ne moreš. Ne? Yeah. Aha, Biriero pripravljamo. Pa ne, lej, je bilo že v preteklosti preveč nekih najav, pa neke nove ere, pa to so ljudje, se mi zdi, malo siti, pa če prištemo še, kakšni smo ljubljančni, dokler ni rezultato, ne boš prišel gledati, pa nedelja 20, no, pa 15, ne. Emotional baggage. Ne, pa tle, mislim, tle spet ta ljubljančani, ne, mislim, Olimpija je vse slovenski klub, ne. Olimpija ima navijaško bazo precej širšo od Ljubljane, tako da jaz ne bi tle govoril zdaj o Ljubljančanih specifično. Ne? Jaz mislim, kot, da ne? Zdaj, če gremo... Mislim, seveda je težko zdaj iz neke vukojebine na tekmo z Radomljami v nedelo zvečer. Ne? Zdaj, če recimo povežemo paralele s košarko, dejansko imaš tukaj tudi neko ogrodje, pa bom rekel reprezentanca, ne? Zoki Dragič, Murič, Blažič, ok, bil je Dimec, bil je Rupnik. Ne pozabi še na zelo pomembnega, da si ga omenil, Omiča. Omič, ne, recimo v hokeju so tle, pa bom rekel, ajde, Ropret, Pance, Mušič, vse so to, vse neki igravci, ki so domači. Pa pil Mudražje. A veš, pač v fuzbolu se pa to, ok, imaš Eršnika, ne, pa Tonči. Pavlovič, Sešler. Ja, ampak recimo imaš Nukiča, ne, Nuko, če bi zdaj ne. Nuka zno, mislim, če bi klub okrog Nukiča zno graditi neko zgodbo, ne. Tako da se... Ne, še en problem je tle, ko naštivaš vse te igravce, ne. In hokejska in košarkaška Olimpija igrata v mednarodnih ligah proti... definitivno bolj privlačnim tekmacem. Tako je, ne? Šle imaš pa pač ti, kukorkoli obrneš, so to Aluminij, Tabor Sežana, mislim, da meni osebno je čisto v redu, jaz bom šel v vsakem primeru, ne? Ampak na žalost je v slovenskem fuzbalu tako, ne? Pa tudi, ko se, ne vem, Mura pretvarja, da je, ne vem, kakšen klub, pa vsem, zakaj pa pol ne pride 5000 gledalcev na tekmo s Tabor Sežano, ne? Ker to pač v Sloveniji se ne zgodi. V Sloveniji pride ljudje na tekmo samo, če je nekaj posebenega, ne? Mislim, da noben ne dela na tem, da bi se to zgodilo. Ja, sam, koliko... Strani kluba, organizatorje, treba kar nekaj truda na dolgi rok uložiti. Se sem mislim, da že pred leti govoril, sanjalo o Balkanski ligi, da bi imel Crna zvezda Dinamo, pa bi pol prišli ljudje gledati. Ne, pa vse, jaz niti ne zagovarjam te ideje, jaz sem pravim, da pač pri nas ni te tradicije, da boš ti vsak teden... Da greš ti se podružiti, ja, ja. Da greš ti... Je pa kar se tiče Evrope, ne,
če kdaj se zdaj izplača biti prvak v fuzbolu, ne? Ker imaš, ok, avtocesto do konferenčne lige, ampak še to smo videli, da je barna televizija za naše klube, ne? A veš, in imaš vse en, ok, ni to Liga prvako, ampak igraš s klubi, ki so kao tebi primerljivi. Pa zagotovi si proračun za ja. Sezono ali pa dve, ne? A veš, če kdaj se zdaj splača biti prvak, ne? In ja, ja. Pač, se na to, zdaj, zdaj, na to Maribor gembla v bistvu, ne? Pa zdaj ti po moje... Ker ima predrago ekipo za to ligo, ne? Če slučajno se kdo... ne, mi imamo predvsej cenejšo ekipo. Ne? Ampak, a veš, recimo, zdaj, ne... Zdaj imaš dejansko nekaj od tega, da si prvak, ne. Tudi če pol te nek, pač, rekel, Viteze, pa tam neki šesti, sedmi klub iz portugalske lige, ampak pač igraš Evropo, ne dobiš. Ja, pa Santa Clara, ali kaj že. Je pa tudi, ba je, bo zdaj, a veš, oni so tako naredili, da v bistvu ti sploh ne moreš v Evropa ligo, ne. Greš lahko sam direkt v to kurac palac ligo, ne. Ja. Zdaj so bo to spremenili. Pa ne zaradi tega, kar Radenko dela dobro, ampak so se pač neke druge... nogometne zveze, ki so bile pač prizadete zaradi tega, so pač rekli, da to pa ni sprejemljivo, da mi ne moramo igrati Evropa lige. Ne? Ja, zdaj sem rad, da hoče Angleži sil, da bi še iz FA pokala šel nekdo v Ligo prvakov. Ja, pa je odkiješem. Pa še iz Liga kupa en. Ali pa kar dva, še finalist. To, ki tako take tekmovanja pošiljajo klube, ki še mure razkanta, ne? Ja, ampak so pa zdaj trenutno na pozicijah, ki vodijo v Ligo prvakov. Ne? Kdo? Ne, zdaj, ja. Tottenham. Kljub iz predmesta. Dobar imajo pač tri tekme manj, ampak. Ne, imajo dve tekme več od Arsenala in manj točk. Hvala. Zdaj, kar se teh evropskih pokalov in tega sranja tiče, ne, gre se v smeri Super lige, ki se ji reče Liga prvakov. Ne? Tako da, kar se tega tiče, UEFA ni nič naredila. Ne? Razen tega, da ona za cola ta denar ne super klubi. Ne? Da morajo super klubi vseeno bogat UEFA in ne sami, tako kot je, bilo, kako kot je v košarki in drugih športih. Ja, jaz mislim, da na dolgi rok bo to postala neka pač privatna liga pod, bom rekel, pač okriljem UEFA, ker ja, ja. Če ne boš igral državnih prvenstv, ne boš tega igral. In to je to, nam pa pač ostane od te konferenčne lige. In... Glih na to sem se hotel navezati, da bi pa v bistvu bilo tudi za nogomet na tem področju, verjetno boljš, da se gre regionalno ligo. Ne? Zdaj, ker pač ti Srbo pa Hrvatov ne moreš imeti v isti ligi, bi se pač mogli gledati mogoče v kakšne druge smeri. Ja, sam zdaj ampak, Avstrici nas sam... hokejo še povohajo, ne? Ki jih vse z reprezentanco pregazimo. Mislim, pregazimo jih, nabijamo. Ne, mislim, jaz bi najraj imel sistem, ki je pravičen, pa da je tak, ki je zdaj. Ne? Pa da se Ligo prvakov lahko vrstijo tudi klubi iz manjših držav, če imajo pač če im rata, ne? Ne pa, da zapreš ligo, ja, tako kot bojo zdaj naredili, ne? Ko pa bojo igrali nek šahovski sistem ali ne vem kaj, ljubi bože, ne? A viš, ampak, če bojo oni to naredili, potem pa jaz ne vidim druge opcije, kaj boš pol ti igral v slovensko ligo, zato da boš pol igral neko Evropo z nekimi tretjeligaškimi Mađari. Pol boš, da igraš ligo z Mađari, Avstrici pa Hrvati, ne? Ligo, ne? A viš? Pa glih, ko govorimo o evropskih tekmovanjih. Petek, 4. april 1958 bo v zgodovino CD-vite Olimpije zapisan kot dan, ko je predhodnik zdajšnjega kluba Ašaka Olimpija prvič v zgodovini nastopil na tekmi v enem izmed evropskih tekmovanj. Se pravi, Ašaka Olimpija se je v turškem Carigradu predstavil na prvi tekmi druga kroga pokala evropskih prvakov in premagal Modospor Kolubu s rezultatom 74-87. To so bili časi. Za Olimpijo so pa igrali med drugim v bistvu Trmastija, pa seveda pač Ivo Danijev, Boris Kristančič in pač podobni, pa še ena bi so žalostna vesna za vse ljubitelje košarke, da je umrl pač Petr Skansi, ena od pač bom rekel legend bi so jugo košarke. No? Za njega sem še slišal. No, evo. No, pa ker smo že glih pr košarki in pr Olimpiji in pr pač Evropi, Olimpija zbira zmage k
Pokemone. Pokemone, ja. Kar kečemo. Zdaj jutri igrajo, oziroma v sredo, še zadnje kolo Eurocupa proti Patrasu. Zmaga bi bila zelo priporočljiva, ne, ker bi s tem najverjetneje, mislim, skoraj siguran, se obdržali na tretjem mestu, kar jim v play-offu v bistvu zagotavlja prednost domačega igrišča. Se pravi, se pa igra tako, imaš dve grupe po 10 ekip, zdaj v prvi grupi jih je sam še 9, ker so Koban pač vam fuknali, ne, zaradi teh sankcij in potem se pač križa. Pa je do Final Foura se igra samo ena tekma, se pravi v... A v košarki pa Kuban ni propadil, zanimivo. Je, yes, Kuban Krasnodar je to, ne? Ali kaj? Ja. Mislim, ki v fuzbalu je propadil in igra neko peto ali četrto, tretjo ligo. Ja, tem... Anži Mahačkala tudi. En je trikrat že. Tako da ne, zgleda so ločeni pogoni. Ja, ni pač krovni. Ne. Drugo oligarhi podpiral. Tukaj pa, že bom rekel, zgleda v redu, ne, jaz imam sam eno bojazen, ne, da Golema zdaj več kot očitno igra samo s sedmimi, pa že bom rekel, igravci, osem, ono osmi in deveti sta za manj kot za garbage time in se bojim, da bojo recimo Pulan, zdaj, če smo čisto pač konkretni, da bo sta in Pulan in Blažič prišla z Kurjana v playoff, kjer pa dejansko odloča samo ena tekma, v ABA ligi se bo pa igrala serija. Ne? Zdaj v ABA ligi so tu zelo blizu tretjega mesta, kjer je budučnost, ima več kot očitno zelo, zelo velike probleme, tudi Giletu se stoček boje, že Orang Maje. In se pač potem zna zgoditi, da boš igral polfinalno serijo z Partizanom ali pa Zvezdo, ne, kjer pa sedmimi igravci na serijo dvomam. Kam bo šlo, je pa pač dejansko tako. Ne. Zdaj ima Olimpija, polni so res te samozavesti, mislim, da ta tekma z Partizanom jih je res, bom rekel, dvignila do pač višav. Zdaj ima dejansko šanso, ne, da pride in v finale Eurocupa in pač finale ABA lige. Tudi že naši podcast bratje v bistvu dvokoraku so že malo imeli debato, zdaj koliko je v Eurocupu pač pošteno to, da se igra ena tekma. Ja, to je prednost za ekipe kot je Olimpija. Ne. Zdaj, to je minus. Odvisen. Je eno tekmo lahko preseneteš. Ne? Mislim, jaz mislim, da je to minus za ekipe kot so Virtus in pač bom rekel Partizan, ki če imaš ti na serijo, ne, na dolgi rok prejaslej, pač kvaliteta prevaga. Zdaj, na eno tekmo, ne, pa tako kot je Olimpija, ko izalafajo te trojke, ne, lahko leti iz posod. Tako da imajo zelo, zelo dobro šanso, so pa ekipe, se tudi pogovarjal z Duletom, našim prijateljem iz Beograda, oni so... Ja, Dule, hvala za kape, za fanzine, ja, značke. Oni igrajo v prvi grupi, tam so zelo neugodne ekipe. Ne. Sicer po imenih niso, pa že bom rekel bohke, ampak to so zelo take nevarne ekipe. Ampak ja, jaz mislim, da Olimpija se pač nima kaj bat. Tudi na zadnji tekmi z v bistvu Valencijo je bila dvorana že orang polna. Ja, tako da Sani je takrat med božično novoletnimi prazniki mogel zdaj poleči neko potezo. Zdaj tukaj je zdaj izpadl Kralj, ne? Ampak pa bom rekel, dejansko je zamenil problematičnega igralca. Ja, dva z Jogijem, s katerim je tvegal velik, pa več kot očitno je pa zadev. Pač propelo je Omiča, ki je tudi lačen, pač bom rekel, košar, ki je prišel domov, pa malo ga je pamet srečala, očitno, ne. Ja, pa to glih brate iz dvokoraka med komentiranjem tekem so povedali, da je nekako tudi on tisto vezno tkivo, nekaj povezuje garderobo, ki pač pa če zdaj rekel, da je tukaj z oki, ne. Mislim, da, ja, da ta ekipa je rabila enega tazga, pač ki je z oki, ki lahko Šamar, pač varpali komorkoli. In to se mi zdi, da to je nekaj, kar je ta... Prej je bila ekipa super, ne, fant je tako za med, za zete,
ampak mislim, da so rabili en tak pač karakter, ki je zoki, ki je po moje zelo, zelo, zelo težko z njim delati. In pa zaenkrat tudi Laofa, tudi Zoki je v pač vedno boljši formi, tudi na zadnji tekmi proti Valencije igral k v transu, pa v bistvu, mislim, da se je tudi golemac, no. Mislim, da je pač dojel, da ima v ekipi same atlete in je tudi sam, pač bom rekel, način igre je pač spremenil, no. Je pač videl, da tako kot on hoče igrati, tako nikamo ne gre, pa zve kogos, no. Ja, recimo njega smo tudi v epizodi z pač dvokorakom ne omenjali kot največjo okrepitev. Sem je rabil malo časa. Mislim, da Zeku to pomaga, da prihaja iz v bistvu klopi, da pač pride potem noter, pa s Punlom sta najdla to neko kemijo, pa tudi po on je samozavesti, no. Tudi zdaj gre ena na ena igrati iz pač trojke. Ja, Sani je mogel je takrat več kot očitno mogel povleči neko pač potezo, očitno je pač povlekel to pravo. Jaz mislim, da tudi za pač trenerja, vse to so se že tudi z pač Kosmačem pogovarjala. Jaz mislim, da pač bi imeli neko realno opcijo za pač za v bistvu propela takrat. Mislim, da bi mogoče tudi Jurico pač po moje skinila sam. Jaz mislim, da na trgu ni bilo neke resne opcije. Ja, ali pa za nek budžet, ki je v pač okviru Olimpije. Andreja Urle pa pač ne rabaš. Ja, pršo je zdaj med osam, ne? Še na Polskem spet. Ali? Ja, v Šlask. Zdiglih zanco z Partizanom igral. Oni so v skupini z Partizanom. Čakaj, je to Vroclav, ne? Ja, in zdaj je pršo pač med osam. No, tle še en, to je še en klub, ki... Ali ne, so ti Vroclavi so tudi vsi propadali v fuzbolu, ko sta bila dva, košarki pa očitno ne. Jaz bi sam, ki si upozoril na rotacijo, ne, da se malo igralce rotira pri košarkaški Olimpiji. Ja, težava je to, da recimo, ko se premiraš z Euroligaši, ne, Cedevito, s Crno zvezdo, ne, oni imajo recimo 16 igralcev v rotaciji, vsako tekmo, ne. So še trije sodniki, pa še un lučkar, hišnik, gaša elektrika. To... Čak, mi imamo pa tega le, uradnega napovedovalca na svoji strani. A res? Mislim, jaz. Pač v Stožica. V Stožica, ja, no. Kaj se ga skozi hvalite. Ja, to ne, se to definitivno, ja. Sam toga imajo vsi. Slovencal, kogaš. Ja, to je pa, oh my god. Ne, se pa recimo zdaj za, bom rekel, drugo leto, ne. Zdaj recimo Unix pa... Zdaj, če sam še malo to na hitro bilom, se pravi, Unix pa CSK sta zdaj banana iz Eurolige, ne? Iz kje pa Unix? Iz Kazana. Aha. Če kaj že v futbol klub drugače? Rubin. Rubin, ja, to pa viš, to pa... Pa Zenit iz St. Petersburga je tudi... Putinov klub. Zdaj gre v pač ligo, mislim, v ligo prvako, no? V Euroligo gre načeloma samo pač prvak... Pač Eurocupa, zdaj ta mesta bojo mogli zafilati, ne. Vse to je bilo že malo tudi debate v pač dvokoraku. Koga bojo vzeli, ne? Zdaj, če recimo gledamo klube iz Eurocupa, ne, so tukaj tri, mislim, da Ziharce, ne, ali pa dve, Virtus pa Partizan. Virtus je po budžetu žitak nekje na sredini Eurolige, ali pa celo vrhu. Tam zakaj pa pol ni v Euroligi, ne? Je zato, ker ima Italija samo eno licenco. Pa ker je to skoraj tako Superliga zaprto, ne? Ja, sem zakaj ima pa Italija samo eno licenco, se oni ima kar... Ja, tako, ima cel Balkan samo eno. Z to, ker se je, pač, ker im je dišel ruski denar, pa so se zelo širali, pač Rusija. Aha, se kolik klubov pa je v tej slavni Euroligi? Ja, zdaj le trenutno jih je 15, če ne jih je pa 18. Trije Rusi so bili, ampak Italijani, ki so pa tudi tradicionalno močni, so bili pa samo eno, recimo. Sej, ok, sej Rusija je res ogromna država. Pay as you play, ali kako? Ja, tako ne. Mislim, zdaj tukaj imaš tako, ne, zdaj bom rekel, mislim, da so zelo močne ambicije po iskanju novih trgov, ne. Bile so že tudi neki poskusi za takrat za London Tower. Tako pač... Da bi naredil... Ja, oni, v Londonu, ja, v bistvu Euroliga se zelo hoče širiti v neka območja, ki niso tradicionalno košarkarska, pa kje smislim se eno, da Virtus, recimo če znamo Virtus pa Partizan, to so neka okolja, ki so res že, bom rekel, pač inštitucije. No.
Sam niso pa kaj zanimivi iz ja, niso, sponzorjev teh največjih. Ali kaj. Ja, pač, pač bom rekel, največji sponzori v Euroligi so firme iz Rusije pa iz pač Turčije. No, to, ne, se, bo zdaj, to so, se je zdaj spremenilo. Ja. in se pravim. Oni ključevi rogličke. Jaz sem, koliko je pa pol Turkov v Euroligi? Turki so zaenkrat Fener pa Efes. Sam pač to so tako. Ne, in Fener in Efes, to so tako top 5 firme v Turčiji. Ne. Mislim, da Fener je tako združek v bistvu dveh klubov. Ja, s tem, da Ilkar je še. Ne, Fener pa Ilkar. Šiktaš pa Gala pa nima ta košarke, ali kako? Oziroma pač ne slavne košarke. Maja, sem na tem nivoju. Ja, ne Euroliga. Kukor se jaz spomnim, tako pa res površno to spremljam, je pač Fenerbahče ima košarko, v nebo pa niti ne, ne? Ne, majo se je v bistvu... Majo jo, ampak ne v smislu, ne, tako kot pač... Majo, ja, pač ne na Euroligaškem nivoju, da pač ima pa vsak jeben spor tam svoj, tudi baške sekcije. Se je pač slavni turški trener, waiter tu, cold beers here, pač, bom rekel Ataman, ki je trener, mislim, ki je več kot trener tam v Efesu, je svoje čase delo drmar z pač v bistvu Galatasarajem. No, ta Efes Pilsen ni na noben, ni na neko širšo organizacijo vezan, ne? Ta nima s futbolom, recimo, ni nobenega. Ne, mislim, da ne. Pač tukaj Fener je pa, pač Fener pahče Ulkar, mislim, da Ulkar je pa največji slašičar v državi. Ja, Ulkar je tudi ogromna. Ja, to je tipa žito, plus, a veš, ba, to je recimo tako k Grki, ne. Čokolada s pistacijo. A veš, to so baze, ne vem, za, mislim, da pač Panathinaikos ima 3 ali 4 milijone pač članov, samo v košarki. To so tako mega klubi, to je... Sam, ko Grki imajo tudi dva, sam te dva. Ja, Pao pa pač Olympiakos. Tako da v bistvu večer imajo vse države 2-3 klube, pač jaz mislim, da najbolj realna potnika sta Virtus pa pač Partizan. No. Zdaj, kaj bojo pa pač naredili, ko se vsa ta situacija v Rusiji enkrat umiri, je pa... Zakaj pa ne Zvezda? Zvezda ni tržno zanimiva, lej, žal. Pač bom rekel, Zvezda je pač zdaj, ker je klub, ki je ljub pač Vučiću, ampak če pogledaš od leta 40 do danes je pač Partizan. Tata, mata. Ja. No že, to barna pač... televizija. No. To moramo reči, ker drugač nas bo Dušan grdo gledal. Ampak ne, Partizan je črno-bela televizija. Zvezda ima pač Zvezda največji proračun, ne? Ja, vemo, da je šport v Srbiji zelo vezan na pač aktualno vlado. Zdaj... Pa predvidevam, da ima pa tudi bolj zanimive, tržno zanimive igralce, ne? Oni Američani, ki so tako dobri, da lahko lobarjajo naokoli po Euroligi. Mislim, da, veš, zdaj če ne, zdaj, če pač gremo to globok, ne, včasih si dejansko imel Zvezdo pa pač Partizan in velika večina mladih igralcev je šla v pač Partizan. Zdaj gre pa vsi v Mega. Zdaj je pa polje pa na sceno prišla še Mega, ki jo vodi eden največjih menedžerjev, ali pa najbolj vplivnih mogoče, so najbolj vpliven menedžer in se je trg, bom rekel, na pač veliko spremenil. Ne? In tudi zdaj največji talenti ne grejo več samo omejeno v Partizan, ampak grejo Mega pa te neke manjše klube, ne vem, recimo zdaj Allen, pač Allen Smajlagić, on je šel direkt v podružno ekipo od Golden State-a iz nekega C kluba tam v Beogradu. A veš, te je pa bilo do par let nazaj, je bilo samo imevno, igralec, ki je najboljši v svoji pač kategoriji, gre v pač Partizan, pač vemo pa, da v Srbiji je, bom rekel, financiranje klubov zelo odvisno od tega, kdo vlada, ko je na vladi levo smerjena pač politika, je dobi večji delež denarja Partizan, ko je na vladi bolj desno smerjena politika, več denarja dobi Zvezda, je pa pač letos tudi so recimo v pač Partizan zelo vlagali neki ljudje, ki so pa zaslužili in za kripto in z nekimi appi in pač aplikacijami in eden od teh sam krije plača Obradoviču, ki je med 3 pa 4 milijone pa pol evri. To je pa recimo... A dobil v kriptovalutah. To je pa skoraj to, kot je budžet v bistvu prve ekipe v pač Olimpiji. Pa zdaj, kaj govorimo o denarju, ne,
lahko gremo še na eno olimpijo, ki ima enotnost.si. Ja, to je prvo. Ne? Pa, pač Damjan Merlak, vemo, da, da nas pošleš v pač Dubaju. Vse ene 5 bitcoinov je dost. 5 bitcoinov pa 4 sponzorov, ja. Smo zmenili. Pa si sam še na enemu bitcoinu. Čak, kdo pa pol ne dobi sponzoru še? 15 je, da je. Ja. Zdaj je že poročen. Jaz sem, najmlaj, jaz sem najmlajši, tako ne, da spadamo. Ne, jaz pa nisem. Ne, to je, ne, je poročen že, tako da ne smem. Jaz ne smem. Tako da moramo zdaj spet nazaj na hokej, ne? Pisa, hotel sem... Kar povej, kar povej. Ne, hotel sem sam reči, da zdaj lahko naredimo počas segway na Olimpijo, kjer, ma, kjer je cel budžet, mogoče, bom rekel, neko vreden plači najboljšega igralca v košarki. En shoutout si pozabil po Olimpiji. Parkiri zdaj. Zdihi se zdajle, tole, to je bil kar zelo gaj. To, da je veliki gazda očitno naredil tudi redne. Ja, to je neuradna informacija. Pred novim letom je tudi veliki šef Emil prišel v Ljubljano, pa najprej posedil igralce v enem izmed, bom rekel, ljubljanskih lokalov. Potem, potem je posedil pač športno vodstvo, pa posedil pač poslovodstvo in jim je malo pač povedal, no, v kakšnem svetu živijo. Vračam se v Zagreb, ako ne pobjedite badim petitaklica. Ne, clo, pač clo se je propelo iz Hvara. Mislim, da CD-vitu vrača v Zagreb, to mislim. Je B ekipa, ima B ekipo. V Zagrebu. Ja. CD-vito junior je. Ki so letos igrali v finalu pač hrvaškega pokala. Tako da Aba je... B ali ne? Ne, Aba mislim, 2, da bojo drug let igrali Aba 2. Oziroma so zelo v pač dilemi, ali igrati Aba 2, ali igrati pač hrvaško prvenstvo, pa razvijati igralce. Za Olimpijo. Za prvo ekipo Olimpije, ja. Pa same Hrvate, ali? Infrastrukturo moje pa tudi na nivoju, ja, ki si lahko sam sanjamo. No. Mislim, zdaj pa že bom rekel, zakaj pa ne razvijajo slovenskih igralcev, pa mislim, da ni sam kriv do Olimpije, bolj kriv, da... Slovenskih igralcev. Je bolj pač kriv, da zveze, no, pa... To je zelo, zelo širok problem. Ja. Pač v glavnem Emil je najprej posedil igralce, potem je posedil ta športni del, pa potem še pač poslovodstvo in da pač vsem jasno vedeti, da ne da so jim plače znižali, še budžet so pač dvignali v najhujšem lockdownu, je šel pač budžet kluba gor in vsi klubi so pač podpisali še više sponzorske pogodbe. Nih je malo spomnil na to, ne se pa zavedajo prvo kot prvo, v kjerem klubu igrajo, ne, da to ni neka Krka, neke, bom rekel, Jesenice, nek Maribor, da ta grb, pač bom rekel, neki pomen, pa kot pač drugo, ne se pa zavedajo tega, da v času, ko je folk dejansko šparil, ne, pač ko je bil lockdown, ko je bilo, ko je ogromno folk ostal brez narja, so njim plače dvignali. Tako da tukaj, pa potem je še Sani naredil dve, tri, bom rekel, rotacije, pač ekipi in pol je šlo gor. In tudi Temil je zdaj na tekmah. No, zdaj je šel iz Hvara, se je pač premaknil, zdaj je konc vseh teh lockdownov. Tako da, ja, jaz mislim, da se mogoče niti ne podzavedamo. V bistvu si skupi, kdo in kaj je pač Atlantic grupa in kaj so oni pač naredili, ker brez Atlantic grupe bi ta Olimpija igrala slovensko prvo ligo in to je to. No, pa Aba 2, ne? Ja, ampak, a veš, žal manjka ljudi, kot je Emil v tem našem športu, tako pač ne kako oni vidijo šport, ampak kako oni vidijo posel in vse okrog posla. Pač celotna slika, pač širina, ja. To, da lahko po alinejah pač ljudem poveš, da se ne zajebavajo in argumentirano jih pač steraš v 3PM in motiviraš, da delajo dobro. Pa če vam bom rekel, malih je spomnil. No. Zaupan in zanesljiv vir prav, pa ne za ta konkreten pogovor. Ne. Kako zgledajo te motivacijski pogovori Emila? Ne. Z eno besedo, učinkovito. To je to. No, jaz imam še eno vprašanje. Ne, zdaj, ki smo malo tole Euroligo, koliko pa to folk gleda? Ne? Recimo, koliko je to primerljivo z NBA po kvaliteti pa po gledanosti? Jaz mislim, čist da... Čist neprimerljivo, ali... Ne, jaz mislim, da v pač Evropi, v klasičnih teh košarkarskih državah,
Jaz mislim, da play-off Eurolige gleda več ljudi, kot gleda NBA. Ja, že terminsko je za Evropo veliko v bolj ugodnem času. Primerjava kvalitete, ne, pa zanimivo, ki bi v Luka Dončić še po Realu, so, kaj so, v Oklahoma City Thunder skupaj z Westbrookom so stresali. Pa bi Luka ni dosti igral, oziroma kaj, da v tisto eno piko pa en skoka, nekaj tazga. Mislim, ampak... moraš vedeti, da v pač Ameriki je cel sistem je res tako, pač bom rekel, postavljen, da vsak let dobiš 20 ali 20 najboljših atletov v celi državi. Ne? In, to je fabrika pač. Ja, pač. Ja, tle pa ne. Ali kako... ja, tukaj pa pač ni. Ne, ni tukaj ni... nimamo sistema koliđa, da ti pač greš na fakulteto. Ja, ja, mislim, ampak oni dobijo tudi, ne vem, Luko Dončića pr koliko, 18 ali 19, ja, kako je star, ne? Ja, oni imajo... A ja, NBA, misliš. Ja. Oni imajo 20... Mislim, kako pa sploh to deluje, kako, zakaj se Real Madrid, recimo, odpove svojim igralcem, pa gre on tam na izbiro, pa pa oni rečejo, mi ga bomo vzeli. Ker bi bistveno več denarja. Ne, ampak zakaj se Real Madrid odpove? To ima v pogodbi. Pač Real dobi plače. To je pogodbi, verjeten, ko podpiše z Real Madridom, reče... Ja, ampak sej... dobi klub, ne? Sej pač... aha, dobi očkodni, od koga pa? Ja, največ od mora igralca sam plačati. Z... ampak to dobi pač pri plači tam gore. Viva kapitalizmo e la libertà. Mislim, a veš, je dejstvo, da... to sem tudi jaz zmeri sprašal. Da budžeti, s katerimi budžeti pa same, bom rekel, dvorane pa ljudje... zgrajene z javnimi sredstvi drugače ponavadne. Ne, ampak jaz hočem recimo college v Ameriki. Ne. Zdaj recimo zelo konkretno za NFL. Ne. Še recimo college ekipe ima tam trening igriš, ne vem, 4-5. Ne, tam vsak, ne vem, uni pač podajalci so na svojem igrišču, obramba je na svojem, uni tekači na svojem. To pač prvo je baza, ker ti zbiraš iz baze, ne vem. Učni program je tam na 17. mesto, ne? Prej so štadioni pa dvorani. Plus, da imaš, ne vem, tudi v NBA-ju, ne? Imaš za vsako pozicijo, imaš, ne vem, 3-4 trenerje. Imaš ti pač trenerje in na koledžih sam za med, sam za pač dribling. To je, ne vem, samo ljudi je, recimo imaš ti 30 trenerjev. Pa so tle psihologi, pa bazeni, pa wellnessi, pa dvorane. Sam, pa... spolje v bistvu, če isi sistem kot pri futbolu, da največ denarja dobiš od televizije, ali od česa NBA recimo dobi največ denarja? Ne, zakaj se to toliko splača? Jaz mislim, da je tukaj TV pravice. To definitivno. Merch. Ja, merch je veš, tam nek, ogromen. Te so plačani še skor boljš kot te elitni futbolerji, ne? A niso? Lej, tam je... eko, ko Russell Westbrook zdaj 40 milijonov, mislim, tako, da na let par Laker si jih dobi. Okol 40 milijonov na leto, na sezono, je to max pogodba. A ja, imajo prav... Sem, da tam imajo salary cap, imaš ne, na voljo, imaš 120 pa še nekaj milijonov na sezono, ki jih lahko porabiš za plače. To jih daš Donketu pa 20 vsem ostalim. Tako, pač zbereš 11 kmetov z njive in jim daš vsakmu po milijon. V Evropi tega ni, ne? Ne, v Evropi ni. Sam gre pa vseeno pa... si raj v NBA igrati. Nar, ker je še vseeno toliko več. Vse pogodbe, ki jih zraven dobiš, zatrženje, ne vem, od energetskih pijač do kondomov pesma. A v Euroligi je penzija? Dvomam. A veš, zato ker v NBA, se moraš biti vrhunski igralec, da priješ v NBA. To bi mogel Boštjana Nahbarja vprašati, nekaj pač gazda. Ja, no, ampak lahko, mislim, itak, da priješ v NBA, moraš biti vrhunski igralec. Ni dvoma, sploh če si priješ iz Evrope. Ampak lahko si gor samo poprečen, lahko si podpoprečen, ampak imaš pač za tiste razmere, ampak imaš pogodbo nekako 5 let in potem dobijaš penzijo do konca life-a. Samo eno pogodbo moraš dobiti. Ja, nekako let moraš, 5 let. Moraš 5 let. Da ti pripada penzija, pa pa ima, ne vem, pa 40 ti pripada tok in tako naprej. Yeah. Lahko imaš pa šanse, pa če si, itak, valjda verjamaš z vase, si vrhunski športnik, ne? Itak vrhunski športniki verjamejo sami vase, da ne bi niti ratali športniki. Da valjda, mogoče ti pa rata preboja, ne? Se konc koncov, Vladko Čančar trenutno ni neki baš, ne? Ampak mu počas mu pa ratuje, ne? In ima definitivno večje šanse za karkoli gor, ko pa tukaj, ne, se mi zdi, da je to kar faktor, no, tak obljubljena dežela. Da, veš, koliko je vse pač določeno v NBA-ju in zgornje meje, spodnje meje 925 jurev na sezono. Torej, milijon na sezono je minimum. Je minimum, kar lahko dobiš kot igralec
Tako, pa tudi, če tam... si ta zadnja rezerva, ki igra 5 minut na sezono. Ja. Ne? Se, koliko je pa pol to v Evropi, recimo? Koliko so najboljši plačani košarkarji v Evropi? Bistveno manj. Mislim, ne, najboljši so plačani več kot to. No, ne, valjda, več kot milijon. Ja, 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 to pa, ja. Ja, veš. Itak, ja. Se pravi, dejansko vsi najboljši košarkarji na svetu igrajo v NBA. Ali ne? Ja, večinoma, razen te odosič, ko se mu ne da. Ki pa je ki? Virtus Bologna. Ampak, okay, ampak on, ta pa niti Euroliga ne igra. Okay. On zdaj ni več lik. Ne? On, okay, je, on je že, že star. Ne? On je v bistvu zelo pozen, pač v Evropi naredil kariero, je bila za čarodeja, še v NBA, pa je igral tako solidno, kaj bil pri Clippersih, pa ne vem, pri komu še zdaj, Luka nam je zbežil za minuto, da bi pogledal še ostale klube. Ampak mu ni sedel, ker pač njegomu lifestyle ne odgovarja tist, ki pa res, ki imaš 82... American way of life. Ja, ampak veš, tam je tudi tako, ne, tam imaš 82 tekem na sezono rednega dela. Ne. Ti, kar se boš pripravil med sezono, mislim pred sezono, pol med sezono treningov bore malo. Ne. Jaz sem pri Clippersih med 2017 pa 2019. Sam tam, no. Ja. No, se izdaj, ja, si, še en je tak igralec, nekaj se ga zdaj jaz sam spomnim, pa nek spremljam več toliko basketa in iz istega področja, ne? Bodiroga je bil tak. Ja. Ne? On je bil evropski absolutni bokoš. A pa ni nikoli igral v NBA, ali kaj? Ne. A miš, recimo za njega sem tudi jaz slišal že. No, ja. No, no. Pa me čudi, da ni nikoli igral v NBA, ja. Tukaj pridemo v bistvu še do tega, kako v bistvu v zadnjih 30-ih letih nekako začeli se zdraženom pa divcem, ko so evropski košarkari še, da so jih sploh obrajtali Američani v bistvu. Ne? A pred tem ni bilo nobenih tujcev v NBA? Karkoli je bilo bolj res eksotika. Hmm. Ne, kaj si imen, Manute Ball pismo, ki je bil pač 2 metra 30 visok. Ne? Ja, se, to so bili eni, neki drugi časi. Ne? Ja, sem... Ampak zaničevanje, sorry, pa ta praktično ksenofobija strani Američanov do vseh tujih košarkarjev je pa še danes očitna. Ne? Mm. Ne, oni pa že niso taki. S tem, da zdaj imajo čak med kandidati za MVP-a Grk? Kar, ja ne, ampak sami, dejansko sami Evropejci, mislim, sami pre, v bistvu Evropejci, en Afričan. Ja, Embiid, tako po Jokić. Evropejci so Diamantidis, Jokić, ki si Dončić. A te to kumpa sem no, isto? Sorry, ne, sorry, ne, gledam. Te to kumpa, pa... Ne, drugo, malo sem šel, hotel sem Diamantidis, sem hotel omeniti back in time, da to so bili eni časi malo drugi, ne, kaj recimo Diamantidis je bil tudi vrhunski igralc, ne, nori igralc, ampak ja, pač nikoli ni igral v NBA. On ni imel fizike za NBA. No, ja, recimo. Sorry, ne, mislil sem, MVP so, kandidati so pa Antetokounmpo, Dončić, Jokić, Embiid. Tatum iz pač Bostona. Ajde, en Američan, da ga zraven pač porinaš. Ja. Drugač, mi smo segway v hokej delali že pred 15 minut. Ja, ja. Če te zanima basket, ker je zelo pohvalno. Ja, moram malo kontenta narediti. Ne, možda moramo iti nazaj na hokej, zato ker se zelo... Ne, jaz bi mogoče sanša se, ki glih MVP, v NBA-ju so, ali pa v Ameriki so zelo dobri v delanju v bistvu atletov. Ne? Oni dejansko delajo robote, manjka pa mogoče ta nek šmek, ta žmoht. Neka nepredvidena poteza, ki ima pa košarkar iz pač Balkana. No? In Janis in Luka in Boriko Bogdanović in Jokić in še prej Kukoč in tako naprej. Še, pa vmes Teo recimo, ne? Ki smo ga omenili, če bi njega Američani pri 15-ih dobilo roke, veš, kakšen bi bil to, kakšna pošast bi bila to. Pa če pa dejstvo, da so Evropejci, vse vidiš, ne, zmeri pride, sploh iz Balkana, pridejo malo nepripravljeni, pa tako traja ene, 2-3 mesece, ne, da med tem, kot te Ameri so pa spremni kapuške, ne. No, pa, bom rekel, spremni so pa tudi v pač hokeju, ne, zato več ne manj skrbi šive. Bom rekel, pa pri puncah. Ja, zdaj eno titulo, oziroma drugo titulo po pokalu Slovenije, ki so ga osvojili moški, so zdaj ženske osvojile naslov državnih prvakov,
v finalu proti Sisku. A naredimo en korak nazaj. Recimo jaz do danes, ko ste vi to začeli omenjati, nisem vedel, da mi imamo ženski hokej. Tako da, ja, tega še ni Mandarič kupo. Koliko cajta ga pa imamo? Pa mislim, da je že z ene z nekih 10 let, po mojem. Ne? Uh-huh. Mislim, da je pa, pač nekaj tazga. No. Zdaj, to bom rekel iz glave, govorim, to bi verjeten gusar, bolj natančno vedem, ampak po moje to mene je 10 let. No. Uh-huh. In to je pač Olimpija. To je isti, mislim, to je Olimpija kot članica AŠZ-ja, ali je eno ali je to kakšen del tega hokejskega kluba, ali je to ločeno? Jaz mislim, da je to celo kot del hokejskega kluba Olimpija. Ja, mislim, da je. Da je celo dejansko en klub, ki ima obe selekciji. Ne? Zdaj, Luka, preverjaš? Ali... Neka ženski ne, mislim, futbol je ločen popolnoma od sega. Ja, recimo, ja, recimo to... na Blesvici je HK, pa se že Olimpija, tako da po mojem je... Če HK se že polje. Po mojem je to del, pa na ni pa... Na spletni strani so vodene pod selekcijami. Ampak Jesenic pa ni, ne? Ne. Ne, nekako recimo pri ženskah. Se tudi, recimo, da to ni profi ekipa, no, sam tok. To je na amaterski se bazi. Se tudi Jesenice ni... A ja, ne, ok, ja, niso. Dakle, so v bistvu v prvenstvu 4 ekipe, ki se prej rekel v finale, odigrali so pač 12 tekem in so hokejistke Olimpije zadnje tekmo so igrali 20. marca, so končale z 9 zmagami, 3 porazi in so imele pol 4 točke več od Triglava. In je v bistvu se to imenuje International Hockey League, zato ker je pol porek Marek Borčank še Sisak not in so pol v bistvu naslov državnih prvakin in prvakin IHL International Hockey League osvojile. Maribor nima moškega hokeja, ima pa ženski hokej, ali kako? Ne, ima moški hokej, valjda. Vsaj imel ga je, imel je to bil 3. klub v državi par let, ne? Kaj sam 15-0 ponovat zgubo, ali kako? Ja, je, je. Sej recimo tudi, ne vem, zdaj recimo Robar je z Maribora, pa Jan Muršak je z Maribora Drosk, ki zdaj igra za B ekipo v bistvu Pittsburgha, je tudi iz Maribora. Ja, moški... Čaki, ženski hokej je pa, kaj si rekel še, Olimpija, Sisak, Triglav, Maribor? Maribor, Triglav. Aha, Triglav, Kran, ali kaj? Ja. Uh-huh. No, in ko smo že glih Triglavu, je pa Triglav nasprotnik Olimpije v finalu pri moških. In tako, ko so hokejisti Olimpije prišli pogledati nogometaše, upamo, da bo je tudi danes, ko poslušate ta podcast. Torek 5. april ob 18. uri bo druga tekma finala med Triglavom in Olimpijo. Olimpija je prva tekma prepričljivo dobila 7-0 in v finalu sej... 7 je bilo, ni bilo 8. 7-0, sem slabo. Napisal, ne, govorim iz glave. Tako milost, da v bistvu ekipi igrate tako, na 2 zmagi, vse pa toplo vabimo, da si pridejo v gleda tekmo, ker je cena simbolična 1,5 evra. Pa mislim, da zmaga v finalu ni vprašljiva, sploh zato, ker se igra na... Po nogometnem sistemu, ne, se pravi, zdaj v torej. Ne, finalni ne, na 2 dobljeni. Ja, ne, na 2 dobljeni. Jaz smo že, še nam je že pančo povedal. Pa, no, zveden, je pa se Šive, se pravi, trener zelo pohvalo, no, jih, ta pristop na prvi tekmi, tako da mislim, da je mislim, da tudi vprašljivo, glede na to, da lovijo prvi naslov po 18-19. Ko mi je eno sezon ni bilo zaradi epidemije, lani se pa spomnil, ker je zelo izenačen z Jeseničani, ki so jih pa naši odpravili v polfinalu, tako da... Tokrat se jih v polfinalu, ja. Pa Triglav ima dejansko enega bivšega reprezentanta v svoji ekipi, ki pri rosnih, mislim, da 42-ih nadaljuje športno pot, ne? Anže Terlikar. Oh, wow. Bolj se ga spominjamo pač iz trdečega dresa. Ja, sam pol je pa konc sezone, ali kako po tej tekmi. Za najboljše nekaj, čekaj, pol še svetovno prvenstvo, ampak tako, ja. klubsko se konča. Klubsko je pa konc, ja. Pol maja je pa... Svetovno prvenstvo, kako rečemo, skupine B, ali prve divizije v Ljubljani. Tisti, ki smo rekli, da ja, ki so bile še rošade, ja, glede ekip, pa... Vsakih par let je zihar v Ljubljani to prvenstvo. Ja, mi smo res na reprezentanca, ki je, ki res na meji elita, skos, ja. Ni druga. Za grupo nimamo dvorane. Ne. Ja. Ja, že od dvorana v Stožicah ne ustreza. Hvalim bodi na klon tribun, ki ne ustreza večjim športom. Ja, ker, je pa za Monster Trucke. Razen, če bi nas ne, primer. Če bi od Monster Truckov, ne ima, bil kažem pesek tam, če bi ono prehranil, pa pol nasul, pa hokejsko plosko dvignil za 1-2 metra, pa bi mogoče več ljudi lahko videli. Lahko bi dal... Majko vem jeben, kdo to projektiral. Lahko bi dal Giusi Lupeto špilat v mali fuzbal v to dvorano, pa bi imel popravo une zidove na okolju. Jaz bi se zaletel noter. Tako da, tork si na hokej?
Ja. Pridite pogledat, valjda bomo prvaki. No, tako da. Pa če še niste, poslušajte. Če še niste, poslušajte vse naše štiri hokejske podcaste, hokejske. V bistvu, kljub temu, da smo pred koncem sezone, zdaj ta zadnji bil Pančo, kapetan, imeli smo mi še tudi Mušiča, dolgoletnega kapetana, enega od legend Olimpije, Šivica, smo imeli trenerja, pa Langerholca, Tomaža, ki je pa dolga leta sodeloval pri klubu, pa še zmeri živi za hokej. Pa pred svetovnim prvenstvom pa mogoče še kjera od mori kolegije in slovenskega hokeja pride. Če ne pa vsaj Gusko. Vse je odprt, ja. To je to za ta dnar, ali koga? Ja, po moje, da lahko počas zaključimo. Cank, ki se nam itak že odrekel. Mene se je zapustil prečasto, ne se ne. Ampak pride še nazaj. Pak ja, to je to v bistvu, ne. Sej, Vsebin z naše strani je dovolj, da boste zdržali do sobote. Smo kar razvlekali ta današnji podcast. Tako da bomo pa, se pa vrnemo naslednji teden, upamo, da spet z gosti, kar bo verjetno spet malo popestril. Celo dva gosta naenkrat bi znali imeti. Tako je, če bo vse posreči. Bo pol treba malo tudi biti kreativen s temi mikrofoni. Ja, pa upamo pa, da bomo lahko tudi v prihodnosti ponudili še kakšno novo dimenzijo spremljanja podcasta. Vedno poskušamo nekaj novega. Zaenkrat nam live-a še ni ratal. Ampak ja, širimo svoje delovanje. Zdaj ne samo to, da smo dali ven majce, s katerimi nas lahko podprete. Teh majc imamo še nekaj na voljo. Zdaj je šla tudi knjiga zbirka kolumen Tima Dobovška, v bistvu so večinoma kolumne, ki so objavljene na enotnost.si, nekih je pa tudi do zdaj še neobjavljenih, ekskluzivnih. Tako da, ja, zdaj pa upamo, da bomo počas lahko tudi ponudili mogoče video obliko podcasta, to bomo videli, še zmeri nam je pa želja. Kaj pa, če bi najprej skočili, pa pol rekel hop. Ja, sej smo tudi live že šestkrat napovedali, pa ga ja, še nismo imeli, tako da. Pa noč nas ni izučilo očitno. Ja, očitno, ja. Tako da to. Hvala sem, ki nas podpirate, ne? Ja, knjiga se dobro prodaja, tako da zagrebte se, dokreše na voljo. Bomo pa verjetno naredili tudi še kakšno promocijo in upajmo, da bo še prilika sem uživo videti avtorja. Tako. To je to, hvala lepa. Lep zdrav. Čau.